Ampak je ok, sam Trst je eno lepo, udobno mesto. Zelo udobno mesto za življenje. Zakaj? V smislu, da je sve blizu, da je sve na walking distance in hkrati je tako mesto, ki im dosta ponuja. V nekem smislu, nekega urbanega življenja, dobre restauracije, dobri kafeji, Tržačani imajo to kafansko kulturo življenja, radi hodijo ven, dinamično je tako, da je meni tamo. A ste veliko po lokalih po Pa ja, kavico? ko utegnem, zdaj je dosta i posla i obveznosti, tako da ni tako. Ampak ja, zdaj v tem obdobju, ko je malo bolj relax, sigurno. Kaj vas pa najbolj okupira zdaj, ko ste rekli, da imate veliko dela? Pa dobro, to je taj deo poslovni, ker ja delam Postojni, vodim to dnevno bolnišnico, u okviru Centra za mentalno zdravje, ki pripada psihijatrični bolnišnici u Idriji. Ja. Tako da je to en deo posla, potem drugi deo posla su edukacije psihodramske, ki ih vodim tu u Sloveniji, potem supervizije na Hrvaškem, Srbija, delavnice razne in tudi to kaj delam na filmu, tako da je dosta tih stvari i hkrati, oziroma da mi je družina iz Beograda, da je najveći deo družine u Beogradu, potem lovim te vikende, da sednem u auto in se prebijem do Beograda in nazaj, tako da je dinamično. Iz Trsta v Beograd? Ja. Dostkrat. To je kar vožnja. Pa je, mislim, vožnja kot vožnja ni neka, mislim, če ni gužve, če ni zastoja in tega, ali če ni nekega zamaška tam. Ampak zdaj, ko pride poletje, to je haos, to je pakao. Ampak zdaj je ok. Navadi se človek, ja. Ja, hvala vam za čas. Ja. Cenim to. Hvala vama, da imate zanimanje za ove stvari. Ja. Ne moram si pomagati. Ja. Realno gledano tako. Kako to, da vas je potegnilo, zakaj vas je psiha začela zanimati, če greva čist nazaj? Ne vem, če je to dobro vprašanje, ampak psiha, zavest, drugi ljudje. Ja, pa to je neka, to je važno vprašanje za svakoga, ki se ukvarja s tem poslom, ki se ukvarja s psihoterapijo, psihijatrijo, mislim, ker ukvarjati se s psihoterapijo je ena zelo osebna stvar. In nekako motivacija mora biti autentična, osebna. Ja mislim, da ko razmišljam o tem, jaz se spomnim sebe iz nekih najstniških let, da je mene vedno zanimalo to, da razumem, kaj ljudi motivira za to, kaj delajo. Kaj nekako je taj glavni, odkud prije taj zagon za nekaj, da hoče, ali nekaj pa nočem narediti, kako se odloče človek o tem. In to je neko zanimanje, ki je bilo vedno prisotno. In zdaj temu človek lahko pristopa na razne načine, lahko skozi to delo, ki ga jaz upravljam, skozi psihoterapijo, ampak hkrati tu človek lahko to raziskuje tudi skozi umetnost. Tudi to je en del raziskovanja človeške narave. Tako da ja kot mlad človek, kot najstnik, kot gimnazij, ko sem zaključeval gimnazijo, sem imel taj dvom. Imel sem dvom, ali iti na medicino in se ukvarjati psihijatrijo, ali iti na Dramsko akademijo v Beogradu in študirati filmsko režijo. To je bilo neke vprašanje, ki sem ga sebi postavljal v tem času in mora je zanimivo ta anegdota. V tem času, to je bilo nekde 280 ali 380 tukaj nekjer, jaz sem končal 4. letnik gimnazije in sem bil v situaciji, da se odločim. In takrat je sprejemni izpit na medicinski fakulteti bil v junija, a na akademiji v avgustu. In jaz sem se pripravljal za ta izpit in sem razmišljal, če to ne opravim, če ne bom uspešen, potem gremo naprej in glavna stvar me čaka avgusta. Ampak se je zgodilo, kako se je zgodilo, da sem ja
sprijet na medicino i ni se mi dalo potem učiti še en sprejemni ispit, pripravljati se celo poletje, ker tada je bilo, zakon je bil takav, da ko smo končali gimnazijo, šli v vojsko. In se razmišlja, da zdaj bom preživel eno leto v vojski, znači propada mi 1 leto in zdaj mi ne bo propadlo tudi to poletje pred tim letom in potem se rekel, bom ostal na medicini in bom zdravnik. Tako da sem ja postal zdravnik iz čisto hedonističnih razlogov. Da mi ne bi propadlo poletje. In potem se stvar razvijala tako, da ko sem študiral medicino, nekde sem bil na 4. letniku, otprilike tu nekjer, se to moje zanimanje za psihoterapijo, za psihiatrijo, za človeka, da to, kaj sem rekel pred, motivacijo, razumevanje, zakaj nekaj čutimo, zakaj nekaj doživljamo ali ne doživljamo, zakaj se obnašamo na načine, kako se obnašamo, je prešlo eno formu iskanja nekega prostora, kjer bi se s tem ukvarjal, oziroma učiti se psihoterapiji, drugim besedam. Ja. In tad sem se srečal s psihodramo in nekako me ta psihodrama skozi leta kasneje pripeljala ponovno do umetnosti, gledališča, filma in taj se je krog zaprl. Tako da, mi je uspelo te 2 stvari povezati in nekako jih pomiriti skupaj. A to, zakaj človek naredi eno stvar, pa ne naredi druge? A ste dobili odgovor na medicini? Ne. Ne, sigurno ne, na medicini ne. Te odgovore dobivam dnevno, vsakdnevno skozi prakso, skozi srečanje s ljudmi, ne samo psihiatrično ali psihoterapevtsko prakso, ampak tudi prakso razgovora z ljudmi, iskanja, ukvarjanja tudi z drugimi zadevami. Tako da nekde to je nekaj, kar je lepota, ja mislim, psihoterapije, da je ona vedno dinamična, da ne obstajajo 2 iste situacije, da ne obstajajo 2 ista srečanja z ljudmi, z drugo osebo, ker psihoterapija je vprašanje odnosa. In sve, kaj se dogaja v psihoterapiji, je vezano za odnos, ki se vzpostavlja med 2 osebe ali v skupini med več osebami, odvisno od tipa psihoterapije. In te stvari so neponovljive, unikatne, one se dogajajo samo v tem trenutku in to je ono, kaj se edino šteje. In zato se človek lahko ukvarja s psihoterapijo zelo dolgo, zelo veliko časa in veliko dela je in stvari se nikoli ne ponovijo, ni rutine. Rutina je nekaj, kar je nevarno v stroki, v vsaki stroki tudi posebej, če bi razmišljali o psihiatriji, psihoterapiji, ampak če pristopamo srečanju takšnim, kakšno je, v tem momentu, potem to ni rutine, to so neponovljivi dogodki. Samo da izklopim, ko smo že pri srečanju, da izklopim telefon. Vse je sobota. A imate tudi v sobotah klice? Ja. A bi jaz preveč poenostavil, če bi rekel, to mi je zelo zanimivo vprašanje, zakaj ljudje delamo določene stvari? Da nam je vsem skupno, da si želimo dobro. To je definitivno. Ampak včasih se zakomplicira in si delamo slabo, ampak vedno je na koncu verjetno neka želja, da si želimo dobro, ali ste kdaj spoznali človeka, ki si ne želi dobro v svojem bistvu, pa zakaj bi lahko do tega sploh prišlo? Pa v človeški naravi je, da si želi dobro. Sebi ali tudi drugima, seveda. To je pa že... ampak v glavnem, mislim, večinoma so ljudje dobronamerni. Večinoma so ljudje ne izhajajo iz želje slabega drugemu. Izhajajo iz želje dobrega sebi in če se to ujame z dobrim z drugim, potem je to odlično. Včasih je pa konflikt. Včasih pripelje do konflikta
Ampak večinoma ljudje imajo ta dober namen. Ampak kaj se vprašali, zakaj bi si človek želel nekaj slabega, zakaj bi si človek kaznoval sebe, drugim besedam. Tu je zdaj vprašanje razumevanja te motivacije. Ajde, če vzmemo samo poškodovanje. Ali, ki je zdaj dosta pogosta stvar, ki jo srečam, pa se ko delam z mladimi ljudmi, ali suicidalnost, ali autodestruktivnost, katerekoli, kaj motivira človeka, da si take stvari naredi? Občasno je neko iskanje doživljaja nečesa. Recimo pri nekaj, če vzmemo, da je samo poškodovanje nekaj slabega narediti sebi, tu pacijenti pogosto povejo, da so imeli željo, potrebo, da bi nekaj začutili, da bi nekaj doživeli. In tu vidimo ovo, kaj ste vi rekli. Nekaj začutiti, nekaj doživeti je dobro. Pot do tega je slab. Pot do tega je autodestruktiven, boleč, nevaren na koncu konca. Ampak ideja je, da bi se nekaj začutilo, bazično dobra ideja. In zdaj v psihoterapiji pristopamo v takih primerih, je to iskanje, odkud ta notranja praznina, kaj manjka v tem doživlju, kaj manjka v odnosih, kaj manjka v doživlju sebe v odnosih, in tu se začne raziskovanje, da bi se premaknili iz tega. Tako da to je točno, da motivacija in razmišljanje o tem, kaj človeka žene, da bi si kaj naredil ali nasploh, da bi nekaj delal, je nekaj, kar je ves čas v fokusu. In te stvari su realno gledano neponovljive. To su stvari, ki se dogajajo v srečanju, v tem, kot je Moreno govorio, encounter, srečanje tukaj in zdaj, srečanje, v katerem ni predsotka. Problem, na primer, v psihiatriji generalno, pri psihiatrih je, da se zgodi, da pogosto ljudje razmišljajo, to je ta diagnoza, to je taka dinamika, to sem že video, slišal in to bo se tako razvijalo. Ampak v realiteti tega ni. Vsaka oseba je različna. To je isto, kot zdaj se mi dva pogovarjava in zdaj, kot bi ja rekel, dobro, to je en podcast, jaz sem vodio, prej sem imel intervjuje, sem rekel, to je to. To ni to. To je en dogodek, ki je samo takav, kakšen je v tem momentu. Da smo se dobili 2 ure kasneje ali 1 uro prej, razgovor bi bil drugačen. Mogoče lahko tukaj govoriva o tej želji po kontroli, ki jo imamo ljudje, ker to, kar ste zdaj povedali, da mi dva ne veva, jaz ne vem, kakšen bo naslednji vaš stavek, vi ne veste, kakšno bo moje naslednje vprašanje, mi moramo spustiti kontrolo tega, pa gleda naj veliko ljudi in tukaj je lahko nek ego ogrožen, ampak ta želja po kontroli vsega, kar se nam dogaja v življenju, mogoče lahko malo o tem govorijo. V človeški naravi je potreba po kontroli. Ker življenje, ko pogosto se zdi nevarno, če imamo vtis, da nimamo kontrole. Ampak, ko se zavedamo, da nimamo kontrole na večino stvareh, ta neprijetnost je dosti manjša. Naprimer, začeli smo tega, kako se ja vozim iz Trsta za Beograd in nazaj, to je kakšnih 1300 km obe smeri, skupaj. In zdaj, če bi ja razmišljal na taj način, da moram imeti kontrolo na vsem, kaj se dogaja, najbrž ne bi nikoli sel v avto in se vrnil nazaj do Beograda, ker lahko razmišljam, kaj se mi zgodi na poti, ali bo kakšen zastoj, kakšen promet, ali se bo preživel 5 ur v neki vrsti na avtocesti, nekje v Slavoniji ali kdo ve kje. Ali se meni kaj bo zgodilo, ali bo počela guma, ali se pokvaril avto, in lahko kreiram sve možne filme in filmi so taki, da izhajajo vedno iz potrebe, da vem, kaj se bo zgodilo, da moram biti siguren, da moram biti prepričan, da se mi nič ne bo zgodilo in potem štartam in sedem na pot. Če se zavedam tega, da je to iluzija, da je ta vrsta kontrole življenja je ena iluzija, in se zavedam tega, da ja relativno kontroliram
kakšnih 200-300 metrov pred sabo in nekih 100 metrov v retrovizorju za sebo, potem lahko se gre na pot in se reagira na to, kaj je. Ne kaj ja mislim, da lahko, kaj želim, da je, ker je kontrola izhaja tudi iz te potrebe, da se ne samo da se ve, kaj bo, nego da se stvari bojo razvijale onako kako jih mi želimo. In potem se počutimo varno. Ta počutek potreba po varnosti je nekaj, kaj rezultira z občutkom, da je človek, da se nahajamo vedno v nevarnosti, kjer absolutne varnosti ni. Tako da kontrola, zdaj, če razmišljamo, zakaj je to tako, pa življenje je posebej, možda, kaj gledamo evoluciono. Življenje je bilo strašno nevarno. Ja? Primitivni človek je bil v konstantni nevarnosti, ko je živel, ne vem, jamski človek, da govorimo o tem. In sigurno v našem genetskem kodu je ta potreba po varnosti, po kontroli situacije, ker je to bilo življenjsko ogrožajoče. In skozi čas smo se razvijali in navadili, da tega ni in smo sprijeli dejanje, da tega ni in se pripravljali na situacije, kakšne so. Nekdo več, nekdo manj, nekdo se več zanaša za potrebo po kontroli, nekdo manj, ampak eno stvari, ko govorim s pacijenti in ko se ukvarjam s vprašanjem straha na prvem mestu, ker strah izhaja med drugim tudi iz te potrebe po kontroli, ker se sooča človek s tem, da kontrole ni. Važen del terapije je osvoboditi osebo potrebe po kontroli. Da si dovoli to svobodo, da ne ve, da ne vemo. Nevedenost je ena stvar, ki je v bistvu, lahko rečem, koristna in dobra in je del normalne življenjske izkušnje, da ne vemo stvari. Radi bi, da vemo, radi bi, da smo sigurni v stvari, ampak to je nekaj, kaj je samo na nivoju želje. Kako se vam zdi sledeče? Se pravi, jaz imam neko, recimo, da imam anksioznost ali pa strah pred življenjem, ker ga ne morem kontrolirati in potem se niti v avto ne usedem, tako kot ste rekli, in ne grem na pot in ne doživljam stvari, ki bi jih doživel na tej poti, ne srečam ljudi, ki bi mi obogatili življenje. Se pravi, jaz ožam svoje življenje, zato da se mi ne bo nič zgodilo, ampak posledično manj živim. Definitivno. A mislite, da mora strah pred tem, da bom jaz manj živel, biti večji od straha, da se mi nekaj ne zgodi in da je to rešitev mogoče? To je lepo razmišljanje, ampak realnost je ta, da se človek adaptira na stvari, ki jih sam ustvarja. In to manj živeti izhaja iz vprašanja, dobro, a kaj to pomeni živeti? Kaj to pomeni doživljati stvari? Ja, vidim lahko druge ljudi, ne? Se pravi, primerjam. Nekdo potuje, sreče ljudi. Nekdo pa doma zaprt, ja. In vi srečete v kontaktu ljudi, ki pa to ni važno, to je brez veze. Zakaj bi ja to delal? Meni je v redu ovako. Človek se adaptira na taj zapor, ki si ga ustvarja. Do točke, ko to začne biti neznosno. Do ta socialna izolacija začne biti toliko težka, neznosna in potem se odloči za neke korake, da bi šel ven iz tega. Tako da ne gre za to, da ker taj strah od tega ne živeti, ni tako imanenten človeku, ker vprašanje, kaj je to živeti polnih pljuč, je zelo, zelo široko. Za enega ovo, za drugega ono. In lahko človek sebi ustvarja nezavestno, govorim o nezavestnem odnosu do sebe. Ustvarja si alibi. To nema veze. Pa zakaj bi ja potoval tamo? Sprav potrjuje to svoje. Potrjuje to in do neke točke, ko ga začne res motiti, ali sreče neko osebo, ki je drugačna, pa ga ta druga oseba motivira in onda se pride do nekega konflikta notranjega, da bi se ja premaknil. Zdaj življenje je bolj bogato, kot se da
misliti da je. Vedno se nekaj zgodi. Rad bi govoril z vami o ustvarjalnosti, zato ker nekje sem prebral, da ste skupaj dali dve zelo zanimivi besedi, se pravi depresija pa ustvarjalnost. Pa me zanima, če lahko to malo razširite, kako je to dvoje pomembno, ali pa a to velja za vse ljudi, ker v svojem življenju sem čutil, da obdobja, ker sem največ ustvaril ali pa največ časa bil v nekem stanju flova, ker se nekaj samo zgodi in je potem nekaj ustvarjeno, ne vem iz kje, ne vem kdo je to ustvaril, drugi bi rekli, da jaz, ampak takrat bi stanje depresije sploh ga ni na vidiku, Da. Če lahko to malo razširimo. Ja, to je nekako ključna tema knjige, ki sem jo pisal o depresiji, ustvarjalnosti. Ko govorimo o ustvarjalnosti, v tem kontekstu, v psihoterapevtskem kontekstu, govorimo o ustvarjalnosti v vsakodnevnem življenju. V ustvarjalnosti kot izkušnji razvijanja stvari tukaj in zdaj. Ustvarjalnost pomeni v tom mom razumevanju psihoterapevtskih, ne pomeni, da nekdo, ki je prišel v psihoterapijo, mora končati psihoterapijo kot novi Salvador Dali, na primer, ali to sigurno da ne. Ampak gre za to, da vsaka stvar, ki se dogaja v terapiji, ki se dogaja, vsaki premik, je ustvarjanje nečesa novega v osebi, neke nove vsebine, neke nove izkušnje najprej, potem iz te izkušnje pride neka nova ideja, neka nova sposobnost, neka nova vrednota notre, ne mislim vrednota v moralnem smislu, ampak vrednota kot neka nova vredna vsebina, ki je človek ima v sebi, s katero se lažje spoprijema s svojim življenjem, z odnosi, lažje razume stvari in tak naprej. Premika meje svojega funkcioniranja, razširi sposobnost. To je ta ustvarjalnost, o kateri govorim v knjigi, na katero mislim, ko govorim v tem psihoterapevtskem kontekstu. In jaz sem tu razmišljal pravzaprav na to, kaj je terapevtska sprememba. In terapevtska sprememba, vsebina, če bi se tako moglo definirati, je ustvarjanje česa novega v sebi. In to, kaj se noter osebe ustvarja, na neki način ima dosta povezave s tim ustvarjanjem nekem, kažemo, uobičajeno videnem smislu umetniškega ustvarjanja. Zato, ker kriteriji su nekako dosta blizu, dosta podobni. Da bi nekaj, kaj je človek razvio u sebi, bilo to novo, kvalitetno, vredno, ono mora ustrezati okolju, mora ustrezati zahtjevima okolja, mora biti jedna nova sposobnost adaptacije, neki bolj kvalitetan, bolj oseben, bolj autentičan način, to je jedna stvar. Isto velja za umetničko delo, ono mora biti prepoznano od strani okolja da je nekaj novega, da je neka nova vsebina. Tako da tu obstajajo te paralele, ta dva procesa. S tem, da v psihoterapiji ni fokus na tem, kažemo, uradnem ustvarjanju, umetniškem, ampak razvijanju, ustvarjanju nečesa noter sebe. Druga stvar, depresija, ki je tudi drugi aspekt cele priče, je ta, da je depresijo lahko definiramo kot zaklenjena ustvarjalnost. Depresivna oseba ne čuti sebi sposobnosti ustvarjanja. Ne čuti v sebi, da se nekaj da premakniti, razviti novega. Ne čuti taj zagon v sebi. To je vsebina, to je bistvo depresije. Občutek nemoči, slabosti, žalosti. Da nekaj postano, da nove stvari ne prihajajo noter in nič se mi ne bo zgodilo, nič ne zmorem. To je neki doživljaj depresivnega človeka, ko je i to je i taj občutek tudi neke notranje praznine, otprilike, ker se dogaja neka apatičnost, občutek, da ni sposoben odreagirati na svet oko sebe, umika se pred svetom, svega stvari ga dodatno zapravo, tako da potrjuje to njegovo prepričanje, ali njeno prepričanje o nemoći in slabosti. I to je nekako značilnost depresije. In psihoterapija ima za cilj
aktivirati nekaj novega v sebi. Najprej razumeti, odkud izhaja ta depresivnost, odkud ta občutek žalosti, slabosti, nemoči, izgube energije, apatičnosti, izgube interesov in tako naprej. Ja? Kako se on razvija, zakaj je prišlo do tega, kakšna je dinamika. Zakaj je to pomembno, da razumemo? Zelo je pomembno, iz kje prihaja zato, da bi razumel korenine konflikta, notranjega konflikta v človeku, lahko potem iščemo iz te pozicije novo pot. Naprimer, v psihodrami skozi scensko igro raziskujemo korenine konflikta, notranjega konflikta. In ko pridemo do neke jedra tega konflikta, do neke bazične izkušnje, ki se je začela ta konflikt, te težave ali kako hočete, potem se tu išče neki novi odgovor na staro vprašanje. In ta novi odgovor na staro vprašanje je ta ustvarjalnost, o kateri govorimo v psihoterapevtskem smislu. Tako da to raziskovanje je nujno, da bismo iskali te odgovore, nove odgovore. Potem v terapiji testiramo te odgovore, ali oni ustrezajo sedanjem momentu, sedanjem življenju, ali so, in tu je nekde se razvija ta nova sposobnost spoprijemanja s lastnimi čustvi, s lastnim življenjem. In tu je nekde ta povezava, da se odkleni taj novi odgovor. Ja? Ker v človeški naravi je tudi to, da se pogosto držimo starih izkušenj, starih prepričanj, idej o tem, da kakšne so stvari, kako stvari funkcionirajo. In nove situacije zahtevajo vedno nekaj malo drugačnega. Jel? In pogosto je človek, kot da se ponovno in ponovno udara v isti zid, ne najde te odgovore. In to kot da potrjuje, da je slab, nemočen in to, ko smo govorili o depresiji. In zdaj iskanje tega novega odgovora je pravzaprav jedan novi kapacitet v sebi, ki pelje k razvoju, k napredku, notranje napredku in napredku odnosov in vsega. Odnose do sebi na prvo mesto. In to je prva faza, je razumevanje teh korenin, nov odgovor na staro vprašanje. Najprej raziskovanje, raziskati odkud to, jel? In razumeti te korenine, in potem iz te izkušnje iskanje novega odgovora. Umetnost, ne? Čisto evolucijsko. Pogledamo živalski svet, redko najdemo to aktivnost. Zakaj mislite, da je v naši psihi potreba, oziroma najprej sploh, kaj to sploh je? Umetniško udejstvovanje. Potem pa, zakaj je ta potreba v človeški psihi, da to počnemo, ker načeloma nam to ne pomaga pri preživetju. Mogoče boljše bi bilo, da bi šel iskat hrano, boljšo kolibo naredil, kot risu po jami neke slike. Ne? Ja, in sigurno, da so začeli risati po jami te prve slike, da so imeli dovolj hrane v isti jami, da niso više na maslovi. Jeste, morali so rešiti bazični problem. Ampak ni tako stvar enostavna, seveda. To je moje mnenje, to je nekako moj poskus razumevanja, odkud ta potreba po ustvarjanju. Ena stvar je sigurno, da v momentu, ko se človek začne zavedati sebe, a za razliku od drugih živali, ker tudi mi smo ena vrsta živali, drugi živali, oni se živali ne zavedajo sebi, nemajo taj, kot mi rečemo, self oziroma ego, ki ga mi imamo. Kako pa to vemo? Pa, veste, kako vemo? Naprimer, če imate psa, in zdaj, ko je pas, ki se ni v kontaktu z drugimi psi, on funkcionira kot del svog čreda, človeškega čreda. On se zaveda, da je del te skupnosti, da sem ja pas v neki družini ali pri svom gazdi, ampak smo mi neko skupno čredo, ki funkcionira. Pas, ki je v svom čredu
pasijem, ja? On se zaveda tega okolja in nekako, a mi, če bi bili v nekom drugem okolju, se zavedamo, kdo smo in razen tistih, ki so recimo mogli, ki odraščajo z učedu živali. Ampak da se vrnemo na ovo vprašanje. In v tem momentu, ko se človek začne zavedati tega, javi se ena potreba, da pustim neki trag za sabo. Da pustim nekaj, kaj bo mene označilo v tem svom krogu ljudi. Ta potreba, da se pusti neki trag, da se izpolni tudi, to je ena stvar, druga stvar je, v človeku se javlja potreba, ustvarjalna potreba, da se izpolni nekaj, česa ni, nekaj, kaj manjka. Ko delam z umetniki v psihoterapiji, v nekih srečanjih drugih, pogosto slišim to, da ta potreba po ustvarjanju, kot da je človeka preganja, da je to lepo in plemenito, vzvišeno, ampak hkrati kot neki notranji nemir, preganjalec in ena notranja frustracija, ker dok se to ne realizira. In dok se realizira, potem opet pride vprašanja in tak naprej. Ampak gre za to, da ustvarjalec ima potrebo, da bi realiziral nekaj, kaj čuti, da manjka v svetu, v katerem živi. Da manjka v izkušnji srečanja s tem. In iz te potrebe, najprej je bilo to risanje po steni jame in potem smo napredovali. Tudi prve ustvarjalne stvari so vezane tudi za izgubo. Ja? Prvo kiparstvo, to so bili ti kamni, ki so jih ljudje postavili na mesto groba, na mesto, da bi ostalo neki spomin na osebo, ki je umrla. Ja? Prvi gledališki, da kažemo, gledališki pod navednicah, ja? Prve gledališke igre so vezane za rituale, ki so posmrtni rituali, pogrebi. Tako da je umetnost od svog začetka, umetnost od svog začetka sledi tej potrebi, da človek pusti trag za seboj, da ostane za to osebo neki trag. A je to potreba pa želja ega po nesmrtnosti, oziroma spet sva pri strahu pred smrtjo, da bo moj jaz anuliran in zato nekaj ustvarjam, kar bo ostalo onkraj mene. Ni nujno, da je to motivator. Ampak v nekem momentu, ko se vidi, ko se v nekaj ustvari, je neki sigurno doživljaj, to bo ostalo. Jaz bom na neki način nadaljeval, kar je normalna potreba človekov. Potreba, da bi ostali naprej. Ker ko se zavedamo sebe, dosta je težko sprejeti to, da nas v enem momentu ne bo več. Dosta neprijeten doživljaj. Ja verjamem, ko razmišljam o smrti, da se naše življenje konča, je malo neprijetno, lepo mi je ovako in fajn mi, ne samo da uživam v življenju, ampak rad imam sebe na konca in da bom umrl, mi je žal zbog mene. Ja, fair. Ja, bodimo pošteni. In ustvarjati neke stvari, ki bo ostale za nama, je kot da se ena nit ostane za nama, da se ta nit vleče, da nas se vidi v tem. Ja? Tudi po drugi strani ta ideja, da bomo živeli v nekom raju, to je izhaja iz tega straha, da je naše življenje končano. Ja? Ampak če razmišljamo o tem, da mi sami, da naša kot osebe nekaj nadaljujemo svoje življenje, to je nek ustvarjanje, ki ga imamo. In to je, ja bi rekel, ena sasvim imanentna človeška potreba. Kaj pa to, da smo mi, oziroma tako lahko na dva načina gledamo, ali je Bog nas ustvaril, ali smo mi ustvarjali Boga, sploh verjetno zaradi te želje potem, da se to ne konča, da nekaj obstaja onkraj tega, ker je zelo lahko depresivno
gledati na vesolje pa življenje kot neko unikatno stvar, ki se konča, kje je smisel tega, ne? Pa sigurno človek je ustvaril Boga, ustvaril to idejo o Bogu, da nismo ustvarili idejo, ne bi se s tem ukvarjali. Tako da i ta ideja o Bogu je povezana s tim, da mora obstajati nekaj višjega od tega, kaj smo. Kaj nas pelje, kaj nas vodi skozi življenje, zaradi česa vredi biti tu, in potem iskajo tudi drugi smisel, to se širi se ta ideja, zakaj nam je to pomembno. Če razmišljamo na taj način, opet se vračamo na živali in zavest, veliko vprašanje, dobro, to ne vemo sigurno, ali živali imaju svoju idejo o Bogu. Ker če bi bilo univerzalno zunanje, bi nekako morda tudi zajelo druge, ampak naša potreba ideja o Bogu je zelo ustvarjalna ideja, da se razumemo. To je super ustvarjalna ideja. Grki su imeli možda širi dijapazon tega ustvarjanja. Veliko bogov su imeli za razne stvari. Potem monoteističke religije su to objedinile u enem vrednostnem sistemu, ki je povezan z Bogom. I to je ustvarjalnost, to je človeška potreba po ustvarjalnosti, po davanju smisla svom bivanju na zemlji. Če razmišljamo o Svetom pismu, ljudje, ki su ga pisali, su ustvarjali nekaj, kaj bi osmislilo življenje, ki bi dao strukturu temu življenju. To je ogromna misija bila. In ti autori su, autori, lahko rečemo da su autori, ko su pisali su imeli to ideju da ostane nekaj kaj bi definiralo smisao za naslednje generacije, za svet naprej. Kaj pa naredite strokovnjaki z izkušnjami, ki jih imajo ljudje, kjer se ta membrana med mojim egom, pa mano, pa svetom pretrga, pa jaz postanem vse, zato ker vse, kar zaznavam, se v meni nekako dogaja, ne? In temu mislim, da tudi strokovno rečem, neka mistična izkušnja povezanosti z univerzumom in vsem, kar je, pa da to označimo kot božansko, ne? Da je to Bog. Ker zdaj sva predvsej govorila o tem, še vedno je ločenost, ne, jaz sem in nekdo je, ki me je ustvaril in je vse mogočen in mi dva imamo nek odnos lahko, ne. Ja, oziroma, jaz sem ustvaril to idejo o nekom, ki mu ustvari. To je tako rečeva. Ampak ko se pa to razblini, ne, ko je vse, kar je ena stvar, ker monoteizem tudi mal nagovarja to idejo o enosti, pa mogoče krščanstvo ne popolnoma, ampak če gremo v Azijo, gremo še bolj v ekstrem monoteizma, gremo samo v ekstrem vse je mono. Vse je samo ena stvar, ni dualnosti. Če imate, ne vem, koliko ste na medicini o tem govorili, če ste imeli kdaj izkušnje s kakšnim človekom, pa me zanima, je to bilo koristno za njega, pa za nas ostale, ali je bilo to patološko? Tako malo. To je važno psihijatrično vprašanje, ker v razvoju otroka, ko se otrok rodi, znači govorimo o dojenčku v prvih mesecih življenja, prvi mesec življenja, prav to se dogaja. Dojenček nima dožje razmenosti sebe in sveta oko sebe. To je sve eno. I to je neka bazična pozicija našega razvoja. Skozi razvoj človek oziroma dojenček začne uspostavljati to mejo, začne doživljati v momentu, to sam ja, to je moja mama, to je svet oko mene. Ne, se vam bliže. I to je ono, kar je važno. Zdaj, pri ljudeh, ki to doživijo, ki se povežu na taj način, imaju doživljaj s svetom, na taj način, da su apsolutno ni te meje. Vi ste rekli, meja ega i nas. Ego je nekaj, kaj nam omogoče da se zavedamo sebe, sveta, uspostavlja to
zavest o tome kdo smo i kje smo. Kad se poruši ta med, razvije se neke, mi rečemo, psihoza. Ja? Pri psihotičnem pacijentu ni te meje. On doživlja da se stvari, ki su u njemu, pravzaprav dogajaju zunaj, i to doživlja skozi halucinacije, ideje, misli, ni već te meje. Ampak po drugi strani, ni svaka izguba te meje nujno psihotična. Ovo, mislim, tu gre za to, kaj ste vprašali. Če človek po eni strani ima zavest o tem, in trudi se doživjeti to mistično iskustvo, to mistično izkušnjo, ampak mistična izkušnja pomeni zavedanje, da gre za izkušnjo. Ne gre za absolutno povezano sa zlitost svetu. Tu je velika razlika med psihotičnostjo in to mistično izkušnjo. I ko govorimo o mistikih, ki so, ki govori o tem, ki imaju to izkušnjo, oni su o tem pisali, na primjer. Da biste pisali karkoli, vi morate imeti distancu do tega. Vi morate imeti zunajno razumevanje stvari da bismo ga postavili na papir, ali da bi govorili o tem isto, da bi razlagali o tem. I tu je ta, po mene, razlika med psihotičnostjo in takimi izkušnjami, ki su posebne izkušnje, redke izkušnje in zahtevaju i meditativni proces in, na primjer, pri meditaciji ljudje kot da ustvarjaju to notranjo praznino, kot da je razvijaju da bi, ali hkrati se zavedaju tega procesa. To zavedanje, tako da ego nije porušio svoje meje. Ego mora ohraniti svoje meje da bismo se zavedali tega kaj se u nama dogaja. Ker ego nije samo veze s svetom oko nas, ego pomeni da nas omoguće da smo povezani i s svetom notri sebe, svoje doživljanje, svoje občutke, ki ih nosimo u sebi. I tu je nekaj, zakaj su zakaj govorimo o tem posebnim izkušnji, ampak da bi govorio o te posebne izkušnje mora obstajati taj, to je tudi psihološki del, observing ego, observirajući deo ega, ki omogoča da imamo zavest o tem. Ravno to sem hotel zdaj iti, ker če obstaja zavedanje, da ego obstaja, pa ga vidim, pa ga pustim, da je kakršen je, pa vem, kaj je nasprotje ega, je zunanji svet in ego živi v njemu, ne? Če zavedanje obstaja o tem, potem jaz nisem ta ego. Potem sem to zavedanje v bistvu, ne? Pa funkcija ega je zavedanje. Funkcija ega je zavedanje. Ker ego je deo našeg psihološkog sustava, naše psihološkog aparata, kad govorimo o sebi, imamo taj ego, najveći deo ega vezan je za taj zavesni deo. I funkcija ega je zavedanje sebe. To pomeni da... Ampak obstaja lahko zavedanje nečesa drugega kot ega, recimo te šalce, ne? Se pravi, je onkraj z ega zavedanje. Ja mislim da ovdje je dosta važno, u psihologiji ego ima en pomen. Ja, ego je deo našeg psihološkog aparata. Imamo id, ego in superego. Id je taj deo nezavestni, nagonski, ki nekako dosta rukovodi našim življenjem, ampak ga se ne zavedamo. To, kad se jaz sam s sabo pogovarjam, to je ta ego. To je deo ega, da ne bi se mogli pogovarjati. Ja. Id je nekaj, kaj ne pride do zavesti, ampak obstaja u nama. I to vidimo skozi tudi neke momente iracionalnog obnašanja, nekih postupkov, ali recimo pri psihotičnem pacijentu, da se neke stvari dogajaju racionalnega, na primjer. Potem imamo ego koji nekako uspostavlja te meje, uspostavlja te odnose notar našeg bitja in našeg bitja iz unijega sveta i na koncu taj super ego ki govori o zapravo nekom je nametnuta idealna forma našega življenja, ki je neki pričakovanje, da pa smo še boljši, da pa smo bolj
izpravni, pravi. Ne? Taj superego lahko je tudi zelo problematičen, ker kaznuje, naredi človeka, da se počuti manj vrednim, ker ni dovolj dober. Ja? In to je nekom psihološkem smislu, ko govorimo o egu. Tako da, vedno, ko govorimo o zavedanju, mi govorimo iz perspektive ega, ki se zaveda. Del našega psihičnega aparata, psihološkega aparata, ki omogoča zavedanje sebe in sveta oko sebe. Tako da ne bi mogli govoriti o tem, da poruši, to je pogosto slišimo taj termin, zaničiti ego, porušiti ego, ampak to je, mislim, to je nevarno, mislim, to je človek zapravo onda izgubi kontekst s svetom. Zavedati se tega, kaj je naše i kaj su naša, možda najjednostavnije to, da vidimo, zavedati se tega, ko se ne razumemo z drugo osebo. Kaj su moja prepričanja i kaj su prepričanja te druge osebe, na primjer. Taj deo je pomemben, ta deo funkcije ega je pomembna da omogoči tudi i tu distinkciju. I omogoči negde, dobro, to je deo mog sistema, ampak tudi taj drugi deo sistema obstaja in je neodvisen od mog. Za primitivnog človeka, mislim primitivnog u razvojnom smislu, to je nespremljiva stvar. Te meje ega se šire. Te meje ega, to kako ja vidim stvari, tako mora biti. I to se srećete u življenju. To nažalost srećemo pri politikih, na primjer. Uzmite Trumpa, to je brezmejni ego. To je te ego zajema cel svet. To je moja resnica, resnica za sve. Ampak zrela oseba to zelo jasno je sposobna postaviti. To je moja prepričanja, to su moje ideje, to su moje potrebe, ampak to nema veze s drugim. To je samo moja stvar. Zdaj, ko smo šla na Trumpa, mogoče bi vseeno stal malo na prejšnji, pa greva pol na... ne vem, ali se reče narcisizem temu, ali laga pol opiševa. Ne, brezmejni narcisizem. To, kar ste rekli, glede, da imajo ljudje potrebo potem, da presežejo ego, da ga zreducirajo, da ga uničijo, da je to nekaj slabega, ne? Nevarnega. Nevarnega. To je zelo zanimivo, ker mogoče v duhovnih krogih je veliko zdaj v zadnjih mogoče 20 letih govora o tem, da je ego problem, ki ga je treba preseči, ne? Ampak se mi zdi glih nevarna stvar v tem, da ego sam reče, da je treba ego preseči in v bistvu je to neka zanka, ki jo verjetno v neskončnost ne moreš razvozlati. Ja mislim, da tu gre za en drugi problem. Problem terminologije. Da sodobna duhovnost je uporabila termin ego in mu naredila krivico. No, dajva to razdelati. Ker ko govorimo o tem, ovo kaj mi v psihološkem načinu viđenja stvari, psihijatrijskem, psihoterapeutskem vseeno. Ego je ovo kaj smo govorili, taj deo našeg psihičkega aparata, ki nam omogoča razumevanje, videnje sveta, zavest o sebi in tak naprej. In sve kaj človek dela zahvaljujući tem delu sebe. Vse. Vse. Mi nemamo drugi kapacitet s katerim bi se soočali s tem. In druga ideja, da tam zmanjšati ego, zožiti ego, ne vem, porušiti ego, kaže, nimam več ega. Pa če rečeš, da nimam več ega, tvoj ego je rekel, da nimaš ega. Tu je catch. Ja. Tako da je ta beseda na neki način narobe uporabljena, izhaja negde iz psihološke terminologije, ili definitivno iz psihoanalitičke terminologije, ker je tu dobilo taj pomen pred nekakšnih 120 let. I zdaj se preneo na neki sasvim drug, preneslo na nekaj drugega. Jel? Mislim, da ima veze s tim, ker za ego so vezani termini egocentrik, egoist,
egoreferentnost. Ja? Da dobro je ono kaj ja mislim da je dobro i za svijet je dobro. Moje viđenje stvari, to je egoreferentno razmišljanje. Ja sam referenca sveta. I tako je da je prišao na slab glas. Jel? Kaj nije fair do ega, mislim. On je nije u redu, mislim. Ja? Brez njega bi se razvili, naš psihički aparat bi se... Ne bi bili funkcionalni. Ne bi bili funkcionalni. Ja. In ta ideja zaničiti, porušiti ego, zmanjšati ego, kreirao je ego. Nema kdo drugi da je kreira. Ja, pole pa zagata, ne? Ja. Tako da nije toliko ni zagata, koliko je neka terminološka problematika. Ja. Ne, zagata za človeka, ki pade v to igro, ker je ni konca. To definitivno, to vrti se v krogu. Ja, in to je lahko izčrpajoče ali pa tudi slabo za okolico, ker če postaneš do sebe slab, boš slej ko prej slab do okolice. To sigurno, ker ne imaš osnove, da bi bil dober za okolico. Ja. Prej ste omenjali Trumpa, ne? Da se ne rabo točno o njemu, ampak arhetip nekoga, ki to, da ima močno energijo, močno prepričanost v svoj prav, toliko močno, da vpliva na druge in nekatere lahko celo podredi v to in zaradi tega dobi še več moči. Ne? Se pravi, nekako mu to izredno koristi v tem svetu. Kako to zagato razvozlati, ker če boste vi takmu človeku rekli, da je nekaj neoptimalno, ne bo mogel tega sprejeti, ker mu funkcionira. Funkcionira, ne? Njemu funkcionira, ja. Gre za ni on prvi v svetu, mislim, da takih smo imeli, mislim, tega je vedno bilo v zgodovini, jel? Ampak zdaj ga vidimo, jel? Zdaj nekako živimo, to je njegov čas. Gre za to, da narcisi fascinirajo. Kaj to sploh je, v bistvu, da je najprej tako, kaj je to narcisizem? Pa narcisizem je ena lastnost človeka, ki je po eni strani nujna. Obstaja nekaj, kaj se v psihologiji imenuje primarni narcisizem. Narcisizem tega majhnega otroka, ki sem ga prej omenjal, ki doživlja svet enoten. In to je taj primarni narcisizem, da dojenček ne prepozna to razliko med sabo in drugim svetom. Problem je, ko odrasel človek začne na taj način videti svet, da je moja ideja svet, tu je problem. Ampak narcisizem skrati omogoča človekovo i definiranje u odnosu na druge. Narcistični deo osebnosti, mi ga svi nosimo u sebi. Svi se trudimo definirati svoje stave, svoje želje, potrebe u odnosu na druge. I to nosi jednu narcističnu dimenziju koja je, rečemo, zdrav deo narcizma. Narcis, nije sve narcistično patološko, da se razumemo. Ajde, uzmimo najbolje jednostavna stvar. Svako je zadovoljan če dobro izgleda. Tu ne vidim ni česa slabega. Svi želimo da dobro izgledamo, da smo fit, da smo... I to je deo nekega zdravega narcizma, ki ga nosi človek. Zakaj to želimo? Zakaj... Zato, da bomo imeli moč v svetu. Da bi smo bili bolj uspešni, da bi smo i sebi bili dopadljivi na koncu konca. Nekako želimo da smo ok sa sabo. Sa seboj da smo ok. To je neki deo ki, če ne moti druge, je sasvim na mestu. Če s tim delom samovšečnosti pristopamo do drugih i zahtevamo to gratifikaciju od drugih, potem je oseba u problemu i drugima se nameta taj problem. Problematika narcizma je ta da, ja rečem narcizma, u slovenski se reči narcisizma. To mi je... Problematika narcisizma je ta da narcis u tom patološkom smislu zahteva narcističnu gratifikaciju od okolice. Znači,
Se pravi, mojo idejo o meni morajo tudi drugi potrditi. potrditi. Ja. Če nisem gratificiran, če niso me potrdili, ratam nesrečen ali jezen. Aha. Ja? Ampak zdrav narcizem je ok, moja ideja je super, ampak vaša ideja je vaša in za vas je ok. In mi lahko funkcioniramo skupaj. To so te ideje. Se pravi, sprejemam, jaz sposobno. To je ta ideja bazični negde, ki ga človek nosi v sebi in tu taj narcistični del je neki del našega bitja, jel? Zakaj pa ne? Ampak problem, in to je ono, kaj se manifestira kot narcisizem, je nametanje svoje potrebe potem, da se potrdi vrednost o sebi, da se potrdi moja ideja kot edina dobra, ali kot boljša, ali to, kar sem ja naredil, je nekaj posebnega. In narcis rade zelo nesrečen, če tega ni. Niso me pohvalili. Kakšni so oni? Jaz sem, ne vem, naredil to, napisal to, in on to niko ne razume. Glupi so. Ja. Oni so. In to je taj patološki del narcizma. Nesposobnost, da se prihvate različna videnja stvari. Da nije moje omnipotentni ego taj, ki bo presegel sve meje. Na koncu, ali je to nezadovoljstvo in narcistična oseba rata, ali žalostna, depresivna, umika se, ker je doživela to narcisistično travmo, nesprijetosti, ali pa pride v napad, v jezo, v neko žaljivo obnašanje, agresivno obnašanje in ogroža druge. Tako da to su te dve manifestacije narcisizma, ki zapravo govorijo o tem patološkim narcizmu. In recimo primer Trumpa, kjer, če lahko to opiševa, kaj vi mislite, da ima on v glavi, a se on zaveda, da igra igro, postavi se zelo težko vprašanje. Kaj Trump ima v glavi, to je misterija kosmička. Ampak tako, če bi vi mogli ugibati. Ja. On verjame tej igri maski, ali je ta maska toliko zlita z jazom, da je to to? Mislim, da pri njemu gre... iskreno to. Ja, mislim, da to je začelo biti iskreno. Sigurno jeste. Da. Radi so, v enom obdobju, dok je bio zdraviji kot je zdaj, bolj zdrav kot je zdaj, on je sigurno ima dobru zavest o tem, kje je ta maska, kje je to nametanje in je s tim manipulirao se bolj uspešno. Ampak v onom momentu, ko je njegova moć postala toliko velika, da je dobio iluziju da lahko realizira te svoje občasno bizarne fantazije, narcistične bizarne fantazije, kot da se porušila ta meja. Na primjer, en primjer je potpuno, on je izgubio zapravo, zakaj mislim da je porušena meja, ker je izgubio razumevanje odgovornosti tega, kaj on pove i kaj naredi. Jel? Če ste predsjednik katerekoli države, posebej Amerike, imate ogromnu odgovornost. Lako su nam predsjedniki američki simpatični, nesimpatični, nema veze, ali oni su imali i svi imaju ogromnu odgovornost za ceo svet, ne samo za Ameriku. On se obnaša kao da te odgovornosti nima več. Ker je sve podrejeno tem omnipotentnem jaz, ki ga on doživljava. Naprimjer, izjava koja je bila jedna od tih frapantnih izjave, komentar je bio oko Irana, jel? I zdaj, jaz bom uničio njihovu civilizaciju. To je, ja ne spomnim se da je u sodobni zgodovini nekdo na taj način verbalizirao svoje fantazije. Jel? I dovolio da ih realizira, hvala Bogu da ne, ampak da ih pove javno. Zdaj, lako on, koji je sam u ovoj spalnici s Melanijom, reče, jaz bom uničio njihovu civilizaciju, i to je
Jedna zgodbica za spalnico 2 narcisa, jel? Nič strašnega, jel? Meni se to zdi mogoče bolj problematično, zato ker lahko rečeva, da če jaz javno nekaj rečem, lahko da igram igro, da blefiram. Zato, da vplivam na mojega nasprotnika. Če pa jaz to privatno rečem, pa to res mislim. Ampak govorimo o toj odgovornosti za besede, ki jih človek uporabi. Oni imajo težo. Oni imajo težo. Tu se nekde po meni izgubila ta distinkcija, kaj je primerno povedati. Ta fascinacija s seboj je toliko velika, da se gubi teže teh besed i potem vidimo da od njegove to kaj on pove danes ob 8 zjutraj, že ob 6 popodne ne velja več in sve je drugačije, cel svet je drugačen in sve se spremenja in stvari su rešene in vojne su zmagane in ponovno da ih začnemo, kljub tem, da smo ih včeraj zmagali in to je pridu bizarnost. Ja, ni v bistvu ni konzistentnosti nič trdnega, vse je, vsako sekundo se spreminja vse. Ena stvar, ki je važna za nekoga, ki odloča tudi o drugim, je ta konzistentnost, da mora obstajati ena konzistentna misao, ki se zanaša taj svet oko njega, pri njemu niti on čuti potrebu da bi to ponudio. I tu je problem. Lahko je neko nekonzistenten doma, pa je problematičen za jedan mali krug ljudi, ampak če nekdo ima toliko moć in se ne trudi reflektirati sebi to nekonzistentnost. Za nas, naše funkcioniranje, za zdravo funkcioniranje, zelo je važna ta sposobnost samorefleksije. Kaj sam ja danes povedao? Ko bom pogledao taj podcast, ja bih rekao, čekaj, kaj sam ja govorio? Sam ja normalan. Da se lahko v prihodnosti prilagodim. Jeste, da neku samorefleksiju naredim. Aha, čakaj, to ima smisla, to nima smisla, to je bolje. I iz tega pride sposobnost neke autokorekcije. Ampak če imamo nekoga, ki je toliko fasciniran s tim, da autorefleksija potpuno obrisana, da se s njom ne ukvarja, automatski nije niti neke sposobni nekog autokorektivnog mehanizma ki bi pomagao da se stvar popravi. I to je taj patološki narcizam zapravo ki je destruktivan, ki je nevaren za i za sebe i za svet oko njega. Kaj se pa dogaja v družbi, da mi prostovoljno, ne sicer mi, nismo državljani Amerike, ampak imeli so volitve, kaj se dogaja v družbi, da nekomu prostovoljno, nekomu takmu damo moč, ne? Kaj se psihološko dogaja v masi, da ima to potrebo, da reče, to je dobra ideja, evo, to mi je všeč. Da, zdaj govorimo o toj retoriki, jel? Bolj primitivna retorika je zelo zavodljiva občasno. Lahko govorimo o Trumpu, lahko govorimo o vsi ti veliki nacionalistični lideri. Oni su imeli eno retoriko ki je vedno zavajala ljudi u smislu mi smo bolji kod drugi. Ali smo Ibermensch, ali smo velika nacija, najveća nacija, ali smo Make America Great Again i tako naprej. Znači, to su neke ideje ki jedan deo populacije fasciniraju. Moje neko, to je možda ni samo moje, ampak ja tako vidim stvar. Kdo se fascinira time? Fascinira se nekdo ki sam ni sebe realizirao. U človeški potrebi u človeški naravi je potreba da neke samo realizacije, samo aktualizacije. I kod tega ni, potem ajmo da se mi realiziramo kot jedna velika nacija. Kot jedna velika, i če sam ja deo tega moćnega, velikega nacionalnog gibanja, ja sam sam po sebi super. Odličan sam, jer pripadam tem. I zato imamo veliko srpski nacionalizam, veliko hrvaški nacionalizam, ruski, i svi nacionalizmi su bazirani na toj skupnoj nekoj narcističnoj identifikaciji s nekim idealom te nacije, ki nema veze s realitetom, ampak je tako.
ta ideja bolji smo od drugih. To je potpuno jedna tako pervertovana vizija sveta. In to je zavodljivo za veliki deo ljudi. Jer nacizam, fašizam, oni su zavodljivi bili. Nisu ljudi, jer su im ponudili neku iluzija, ponujena jedna iluzija o posebnosti, začelo se Italijani, pa Nemci in tak naprej. Ja? In en preprost svet, slabše izobražen svet, nerealiziran, frustriran svet, se lahko veže za takvu ideju. Tudi drugi, ne samo, da ne bi bio zdaj preveč strog u tem smislu, ampak nekako populacija, ki je bila ta, ali kriminalizovani svet, naprijed, se zelo lahko veže za takve velike nacionalne ideje. I to se dogaja zdaj, naprijed, pri Trumpu, ta neka identifikacija s množico, to je nekaj, kaj se zaniči se taj deo individualnega potrebe po samorealizaciji, o čem smo govorili danes na začetku razgovora, o tem potrebi čovjeka da neke svoje vsebine realizira na svoj način, da riše po steni svoje jame in sve tak naprej. Jaz mislim, da je na koncu vedno bolj, ko odraščam, pa sem starejši, vidim, da je na koncu lahko tudi ta želja po moči, kaj zdaj pomeni moča, ne? Moč je tudi na nek način kontrola. Imam kontrola nad svetom, zmanjša se mi strah, več ko imam kontrole, ampak za kontrolo rabam moč. Tako je. In vse je želja po moči in tudi to, ne? Če sem jaz pripadnik neke nacije, ki je močna, imam del te moči, te energije tudi jaz dobim. Če imam jaz liderja, ki je močen, Trump, imam jaz tudi ja del te moči. Ja sem ta ideja tega korpusa, Trumpusa. Noben hoče biti šibek. Ja. Ampak je lažje biti močen v tej množici, ki se identificira s tem, kot biti močen sam s nečim, kaj si sam naredil, kaj si sam dosegel. To je tvegano. To je tvegano, to se soočaš z obstrukcijo, to se soočaš z vprašanji in moraš nekde res biti močan. Opet govorimo o toj iluziji o moči, iluziji o posebnosti, iluziji o tome biti nad čovek, neki ibermenš, neki super poseben. In zdaj ta želja po moči, kako psiha pride do tega, lahko je na ta način, lahko je pa način z nekimi maskami, saj prej sva govorila o Trumpu pa določenem načinu delovanja, ki mu deluje, mogoče da gor masko, potem maska se toliko zlije z jazom, da ni več razlike. In glih včeraj, ne vem zakaj veliko gledam YouTube, pa te neke dokumentarce, nestrokovne, je bil prispevek o Tom Cruisu in o njegovi vlogi, ki je vedno ista v filmih, podobna. To je nek heroj, ki je popoln in rešuje svet. Se pravi, on rešuje svet in nima napake. In potem je ta video analiziral tudi njega privatno. Kako je s časoma pa z leti prevzel to masko popolnoma nase in se zlil z njo. In tudi njegova privatna obnašanja ali pa na intervjujih niso imela razlike. In vi, ki ste se z gledališčem, umetnostjo, psihodramo, sem prav vas hotel to vprašati, o maskah, ki jih mi nadenemo gor, da dobimo moč. Ja. In kako je lahko to mogoče nevarno. Zanimivo, nisem razmišljal o Tom Cruisu, a zdaj, ko se pravim spomniti njegovih filmov, drži, da je on isti, vsakim ista je zgodba, ista. Pa mogoče sem še to dodam, zadnja leta, če so ljudje pozorni, ko on snema te filme, so še večja zgodba kot sam film, je to, da on sam dela kaskaderske podvige v njih. Se pravi, on je dejanski heroj, on ne rab kaskaderja. Da, on se identificiral zapravo s tem imidžem, s tem likom, ki ga postavi in ne premika se iz tega lika. On že tako da ostaje v tem. In to je nekaj, kaj zdaj pustimo Tom Cruise strane, ampak je dobra ilustracija.
odlična ilustracija zapravo. Ampak to je negde identifikacija s likom, ki ga hočemo prikazati. In to je nekaj, ki se dogaja v raznim, igralec Tom Cruise je onako znan, svetovno in svi prepoznajo. Ampak srečite ljudi, ki se toliko identificirani s svojo, na primer, socialno vlogo, da se iz nje ne premikajo niti v nobeni drugi situaciji. V vsaki profesiji tega imate. Če je profesija bolj tako gratificirana družabno, potem se lažje človek s tako tim to as if sliko, kot da sliko identificira in onda je nosi in potem kot da živi kot da življenje. Ja? As if življenje. In zapravo je odtujen od svoje nekih bazičnih potreb, od sebe kot osebnosti, kaj se on sve nosi. Vezan ostaje za en imidž, eno sliko o sebi. In tu je to je težka pozicija, da se razumem, za osebo, ker da vi vse čas morate, da igrate taj lik, to. Nobenemu se ne pokažem. Ne pokažete se, ne dovolite si to in nekako, čau. Ne dovoli se to sebi, ja? In potem, kot da začne človek verjeti v to, da je to, da je samo to, da sem jaz samo zdravnik, na primer. Ja? V moji stroki imate dosta tega. Ja? Budimo iskreni, ja? Nažalost, ker je zdravniška stroka je dosta gratificirana. Ja? Veliko moči imate. In veliko moči in je pomembna, definitivno, in tako, to je sve drži. Ampak, če jaz sebe gledam samo skozi to perspektivo, da se jaz samo to v svih odnosih in da jaz svakom bom razlagal, kaj je dobro za njega, ker sem psihiater, pa sem zdaj lahko razvijem tu idejo, da ja bom za svakega znal, kaj je dobro za tega. Onda ja postajem nevaren, ali v negativnem smislu, če nevaren za druge, kar je negativno, ali če se drugi bolj pametni, onda bom postal smešen. Bolje biti smešen kot nevaren, da se razumem. In človek začne biti smešen, ko sebe preveč resno jemlje. Ko jemljemo vse svoje, to je ego-referentni, malo prej sem omenjal taj termin, to je ego-referentno razmišljanje. Moja perspektiva, moj lik Toma Cruisa, ki rešuje svet, je, če jaz začne verjeti zunaj filma, ja, potem ratam smešen. Če ja kot psihiater bom mislil, da moram svakom razložiti, kako da živi, kako da misli, kaj je pametno, kaj je glupo in tako naprej, ja ratam zelo smešen, ja, bom karikaturalen postal. Kako negovati, kako opogumiti se in pokazati svoj pravi jaz v tem svetu, kakršen je, ker še bolj zateguje, še bolj nagrajuje maske, se mi zdi, na površini, ampak se slabo počutim. Tako je. Ker jaz v svojem življenju vem, ko imam osebo na drugi strani, kjer je prava oseba, pa zna ustvariti tako okolje, da jaz pokažem svoj pravi jaz, sem doma. Jaz se počutim v nebesih, da sem pravi jaz. Točno. Ampak ne zmorem tega narediti v večini primerov, ker se bojim, da bom na slabšem. Ne? In kako negovati to? Ne? Ja, to je million dollar question. Ja, to je važna observacija. Zdaj se vračamo na ovo vprašanje, jaz mislim, da se danes omenil, to je encounter, srečanje. Ja. Moreno, ki je začetnik psihodrame, govori, in to je prevzel od Martina Bubera, filozofa in teologa judovskega, koncept encountera, srečanja. Dve osebe, ki se srečate v datem momentu, v tem mestu, brez nobenega ideje o tem, kakšni moramo biti, kakšna mora biti ta oseba, kakšen sem. In iščemo, kaj se dogaja v tem prostoru tega srečanja. Ja, mislim, to, kar ste rekli, da se
tako božansko počutite u tem momentu, to su ti momenti srećanja. I to res, ko s nekim razvijemo taj odnos, onda se res počutimo doma, onda smo u svom nekom, jel? Ena stvar je, ali si to dovolimo vedno i prevzamemo rizik, tveganje da bomo delovali smešno, čudno, intruzivno. Da bo nekdo to izkoristil. Ali bi nekdo izkoristil proti nas in tako naprej. Lahko se tudi to zgodi, ampak če smo bolj autentični, to tveganje se izplača. Ker bomo razvili več kvalitetnih odnosov, kot da držimo te maske pred obrazom in da se trudimo biti nekdo, nekaj drugega. Ker autentičnost je nekaj, kaj i če nekdo iskoristi to na neki način, ne vem kako, ali na neki način ljudi, ki su manipulativni, oni boju iskoristili naši način, jel? Lako gremo često in razvijemo svoj krog, svoj način funkcioniranja. Dovoliti sebi to vrstu autentičnosti je jedna od ključnih vrednot, ki ga človek lahko razvije pri sebi. Seveda autentičnost, ki ne ogroža druge. Jel? Zdaj, zadnja leta opažam par trendov, sploh v psihoterapiji, ne, se pravi, nekaj je izgorelost, zdaj je zelo, mogoče malo že pojenja, ampak bilo je zelo tako, vsi so izgoreli, ne, ali pa so imeli to izkušnjo. Zdajle mogoče je neka travma trend, govor o travmi, Gabor Mate to popularizira, te knjige se ful prodajajo, vsi razmišljajo o tem, kaj so moje travme, moram zdaj zdraviti svoje travme na te pa te načine. Imamo ponudnike, ki nam zdravijo travme, ne? Da, dobro se rekli ponudniki. Gre za to, da... Ponudnike storitev, ja. Ja, to je to, kao kot v svakem. Medicina ni ne funkcionira ločeno od tog principa, tudi tržnega principa, da se razumemo. I vedno se pojavi kot neka moda določeni termini. Ena, ko se rekli, izgorelost je en termin, ki ga ona obstaja, da se razumemo. Občutek izgorelosti je nekaj, kaj oseba ima, kaj se dogaja. Kaj pa je to? To je tok stresa, da kolapsira sistem. Jeste. I tu se potem imunitet se poruši in reflektira se tudi na neki biološkom nivou. I če bi uzeli taj kriterijum izgorelosti, potem bi smo videli, da to ni toliko pogosto. Ampak se izgorelost uporablja kot ena vrsta ali eufemizma, ali enega termina, ki bo namesto, na primer, biti depresivan, biti potret prizadeti, tak naprej. Trauma je drugi, kot ste rekli. Trauma tudi. Traumatizacija obstaja, da se razumemo. Ja sam ogromno v svojoj praksi delal s traumatiziranim ljudi, posebej, ko sem delal s temi vojni veterani, ki su realne traume doživjeli, to ni dvoma, to su... Zaradi vojne v bivšoj Jugoslaviji, da. Ker to su, ampak da bi smo nekaj, i to je taj posttraumatski sindrom. Kaj je trauma v tem, kažemo, psihološkem smislu i tem, ko govorimo o posttraumatskem sindromu? To gre za izkušnjo, v kateri je intenzivan doživljaj življenjske ugroženosti ali ugroženosti integriteta osebe. To su zelo visoki kriteriji. A zdaj se za traumo lahko pove svašta. Neprijetno srečanje u prometu je trauma, na primjer. Jedna stvar je da nekdo vam trubi u prometu ili vas opsuje, a druga stvar je kada se res imate crash in to je trauma, se življenjsko ugrožen. To ne smemo te dve stvari poenotiti. To je, potem imate, na primjer, toksični odnos. To je zdaj termin, ki ga slišite
on daily basis otprilike. Partnerskim odnosu. Ja. In potem nekdo pride traumatiziran ven, ali kako? Jeste, onda i govori o toksičnom odnosu. Ja. Jer lako termini se zalepe, termini se nekako začne uporabljati veliko širše kot im pripada. Ja. I tega u medicini je, i u psihijatriji posebej možda već. Tega je dosta tudi samo na drugi način, recimo u pedijatriji. Neke mode se pojave, dojiti do tega leta, pa ne dojiti, pa onda se vrne nazaj, pa i tak naprijed. I ti trendi se pojavljaju, ja. Ampak negde za psihijatre, za psihoterapeute je zelo važno da obdrži to racionalni odnos do tega. Ja u mojoj praksi do zdaj prošli su razni trendi. Razne stvari su bile zelo trendi da su se uporabile pa su prenehale. Tako da, trajalo bo nekaj časa i potem bomo se vrnili na neki uobičajeni način videnja stvari, neki bolj onako racionalni način. Kad smo govorili o tem o sposobnosti observiranja sebe. Ja? Zelo je važno taj deo, u strukovnem smislu, samo observacije. Kaj ja prepoznajem u terapeutski ili dijagnostički situaciji. Kaj je realno prepoznajem, trendi su super, oni su tamo, ne? Ampak vidimo kaj je tu u tem srečanju terapeutskim. To je ono što je važno. A vidite, kje je vrednost, pa koliko vidite vrednosti v samoobservaciji čez način meditacije? Meditacija omogoča samoobservaciju. Meditacija koja je dobro vodena, koja je strukovno vodena, koja je omogoča da človek res pride u dobar kontakt s sabom. Meditacija isto je ko sve ostalo. Na primjer, i to je dokazano, to ne izdaje neka da tako nakladamo bez veze, ali je dokazano da meditacija omogući čovjeku da iz sebe potegne već kapaciteta, već sposobnosti kod, na primjer, brez. To je dokazana stvar. Meditacija omogući da se aktiviraju neki notrani kapaciteti ki ih brez nje možda ne bi mogli da ih realiziramo. Tako da to ima svoje mesto. In druga stvar je, opet smo prišli ponovno na to komercijalizaciju svega. Ali potem kdo se to dela, kdo to vodi i kakve su ideje o tem, tu prihajamo u taj nevarno kolje, ampak definitivno. Meditacija je omogočeno srećenje s sabom. Prva stvar je dajmo si čas da se srećemo s sabom. Meditacija je jedna strukturirana situacija ki omogoči človeku da se sreće sa sabom. Ima svoje instrumente, ima svoj postopek, ima svoju tehniku. Lako je meditacija u okviru, recimo, joge, je nekako preuzeta iz Indije proti tamo naprej vzhodu, ker im je bilo nekako bližje da bi to razvijali. Ja? Ali meditacija s pomoću mantre, ali molitev in tak naprej. Ja? Tako da su to ili, na primjer, neko samostojni način samoobservacije, dati si čas. Ja mislim, zakaj danas je dosta se govori o tem, ker živimo u nekom času, u katerem ni časa. Živimo u obdobju gde se stvari toliko intenzivno dogajaju, toliko su hitre, toliko su zahtevi novi, da človek se zelo lahko tu izgubi tu orijentaciju. Ja? I meditacija s te strane ima svoj smislu, sigurno da si damo časa da se neko samo observaciju naredimo, da naredimo jedan pogled vase, noter sebe. Zdaj smo se večino časa pogovarjali o odnosih do sebe, pa do drugih ljudi, pa živali sva tudi omenila, pa jaz sem omenil neko stvar. Ne? Ja. Jaz mislim, da zdaj prihajamo v unikatno področje, ker bomo imeli odnos še z nečim, kar do zdaj ni obstajalo, in to je stroj. Ne? Se pravi,
neka umetna inteligenca, recimo, ki hlini v bistvu zavest in imamo lahko odnos s tem, ker ne vemo, kaj bo prišlo nazaj. Ne? Ni determinističen sistem to, ne? To je v bistvu zelo zanimivo videti, ne? Kaj ti odgovori, na kakšen način, kako te spodbuja. Ne? V bistvu res vpliva na nas. Ne? In hotel sem vas vprašati, pred časom, mogoče pol leta nazaj, je bilo ful govora o tej AI psihozi, da so ljudje zapadli v neko neoptimalno stanje zaradi odnosa z temi LLM modeli ali pa ChatGPT-jem. In jaz vidim tudi v mojem krogu, ne, da veliko ljudi to uporablja na način, da ima nekoga, ali je to nek svetovalec za osebne probleme, ali je to nek prijatelj. Ne poznam nobenega, ki bi imel romantičen odnos s tem, ampak to obstaja, pa bo obstajalo. Ampak to me malo zanima, ste kaj razmišljali o tem? Ja, umetna inteligenca ima ogromen potencial, naravno. Ja, smešno je reči, da če ne bi tega delali. Ampak je ključna stvar, kako jo uporablja človek. Kakšen sam človek ima odnos sa AI-jem, sa umetno inteligenco, koliko je sposoben uporabiti je ali koliko je nagnjen temu, da se zlije z njo, ne mislim samo ovo, kad ste rekli psihoza, ampak da se zlije z njo, da je vidi kot apsolutni odgovor na vprašanje. I to je nevarna stvar. Ja sam se malo igrao sa umetno inteligenco in sam, ko je prišla knjiga ven, počakao sam dovolj časa, jel? In on sam postavljal vprašanja o svojoj knjigi AI-ju. Aha, niste dali cele knjige noter? Ne, da mi daje svoje mnenje o knjigi psihodrame i ovoj novoj knjigi Depresija in ustvarjalnost, jel? Da mi da svoje mnenje o te dve knjige. I ja sam dobio takve zabavne odgovore da sam uživao. Većina odgovora su bili načelni, onako relativno točni, ampak su oni mogli biti točni i za neke druge knjige iz domena psihodrame, na primjer. Malo zmešano bilo se, ne? Je, nekako je to bilo pomešano. A najlepše je bilo, ker ja u ovoj knjizi Depresivna ustvarjalnost uporabljam tudi primere iz umetnosti. Menjam i Marina Abramović i književnosti i tak naprej. In tamo napiše, taj gospodin AI, napiše da dr. Milošević uporablja primere iz umetnosti, ok, točno je. In kot so, na primer, Kafka i koga su še omenili, ali Kafka i Dostojevski, ja mislim da je bilo tako nekaj. Ja u knjigi ne omenjam niti Kafku, niti Dostojevski. Ja napišem, dragi AI, ja sam autor knjige i on mi se zelo upravičio i levo se pozanimao bolje i tak naprej. I meni je to bilo super da vidim relevantnost. Ker mi je bilo enostavno, ker je primjer mi bio blizu, moj je primjer, jel? I negde testiranje je važno. Kod svaki, ko kupite auto, vi ga ne vozite tako i 200 na uro, jel? Vi ga testirate počas pa da vidimo kako reagira, pa navajate se i nekako ga začnete uporabljati, jel? Pa tako i sa svim drugim. Mogoče sam tukaj, jaz se veliko s tem ukvarjam, imam tudi podjetje, ki se ukvarja z umetno inteligenco. Zelo bi bilo zanimivo, da bi vi dali dejansko knjigo, PDF, noter in potem bi se z njim pogovarjali, ker v tem primeru mislim, da LLM ni imel konteksta. Nije. Ker je v bistvu verjetno samo prebral nek opis na knjigarni na spletu, ni imel pa vsebine. Če bi dal vsebino, ker mogoče sam še to. Richard Dawkins je pred enim mesecem napisal članek za New York Times, se mi zdi, da je bil.
je rekel, on je imel tezo, ne, da so te modeli zavestni. Ne, in to sem šel jaz brati, ne, in on je točno to naredil. Svojo knjigo je dal noter, ta zadnjo, in se je začel pogovarjati z njim in je bil, ni mogel verjeti, kakšno razumevanje tematike je ta AI imel o njegovi temi, ker je on strokovnjak, ne. Je rekel, da so zavestni in da je to nova veja evolucije in podobno, ne. Se lahko ta članek pol prlimam spodaj. Meni je super zanimiva ideja. Moja ideja je bila sasvim druga. Moja ideja je bila, ko sem to vprašal, da vidim, kaj bo nekdo, ki se zanima za to knjigo, pronašal na AI-ju. Razumem. Ja, to mi je bilo važno. Kako bi nekdo, neki potpuno tuj človek, sliši vam, da vidim, kaj pravi. I onda napačne informacije. Naleti Kafka, Kafke ni tamo. Nemam nič protiv Kafke, ampak ga ni v knjigi. Kaj pa AI terapija? Ker vem, da so različne use case imamo zdaj, kaj lahko mi z AI-om delamo. Lahko v biznisu si pomagamo s financami, lahko je tutor za otroke, ne? Potem pa imamo še en use case, ki se je dost govorilo o njemu, da bo to terapeut, ne? Terapija je odnos. Terapevtski odnos je nekaj, kaj je terapeutsko. To, kaj med dvema človekoma. Med dvema človekoma, tako da znanje, vsebine, podatki, ki se pojavijo v terapiji in neka znanje terapeuta, ki ga uporabijo v terapiji, je nefunkcionalno brez kvalitetnega odnosa. Zdaj. A je slabše, mogoče sem še to, čisto tako provokativno vprašanje. A je boljše imeti AI terapeuta ali zelo slabega človeškega terapeuta? Najbolje je, če je eno in drugo, da se poišče drugi terapeut, ki je boljši. Okay. Ampak zdaj tu je problem. AI ne bo razvio odnos, ampak ovo kad ste mi zdaj povedali za Dawkinsa, on že, a njegovo mnenje zelo spoštujem, že govori o tem, da je zavestna stvar, da je to. Jaz sem še skeptičen za moj del stroke za to, ampak ne vemo, kako se stvar bo razvijala. AI je trenutno na nivoju razvoja, ki ga čaka negde na nivoju neke kišne gliste, v evolucionalnom smislu, lahko gre, on bo šel toliko naprej, da... Super inteligenca. Je, tako da on je tek, govorimo o 3 letih, tako? Vi bolje veste to od mene. Pri 3 letih evolucije AI-ja. Koliko otprilike? Toliko negdje. Ja, že 50 let je, odkar je računalnik. Ampak ovo kako ga zdaj vidite. LLM-i so 2021, mislim. 22, Evo, tu so 4 leta, 5 let. Ja. Kaj je to? 5 let v evoluciji, To je nič, to je tek smo onako zagrebali v enem proces. Zdaj, lahko je to zastrašujuće, lahko je to nevarno, lahko je to nekaj, ki bo zelo pomagalo. I eno i drugo je točno. I obe stvari su točne. Isto kod druge stvari tehnološke ki su se pojavile. Ako su atomske energije, naprijed nuklearna energija je fantastičan stvar, energijski vir brez konca, ampak hkrati lahko pripelje do uničenja sveta. Tako da, ko govorimo o umetni inteligenciji, največje tveganje je umetna inteligenca v rokah naravne gluposti. Tu je problem. Naravna glupost je večji problem kot umetna inteligenca. Ja, mogoče lahko tukaj zaključva. Hvala vam za čas. Hvala vama. Bilo mi je veselje. Meni je zadovoljstvo bilo. Ja. Srečno pot. Čau.